Dragi gledalke, dragi gledalci, Pozdravljeni. pozdravljeni. Staro leto 2020 se poslavlja. O, a ne? Ampak prihaja novo leto 2021, ki bo opravilo s starim letom. Opravilo bo z nacionalizmom, S fašizmom. s šovinizmom. Z diskriminacijo. Prineslo bo toleranco, Strpnost. ljubezen Sočutje. in tako naprej. Vse se menja in vse mine. Zato le pogumno in pokončne drže naprej. Spet sem posipala. Si lahko nekam napiševa. Nič nas ne bo Nič ne bo. ustavilo. Tri, štiri. Nič nas ne bo ustavilo. Nič Nič nas nas ne ne bo bo ustavilo. ustavilo. Tako. A ne?